Lepo pozdravljeni in dobrodošli v imenu ekipe Starting Slovenija na predstavitvi študija v Sloveniji, ki smo ga pripravili posebej za Slovence, ki živite v zamejstvu in po svetu. Veseli nas, da ste se odzvali našemu povabilu ter se nam pridružili na današnji spletni predstavitvi. Ponosni in počaščeni smo, da razmišljate o študiju v Sloveniji. Na univerzah si prizadevamo vzdrževati stike s Slovenci, ki živite v zamejstvu in po svetu in spodbujamo sodelovanje na različnih področjih. Verjamemo, da je študij v Sloveniji dobra priložnost, ki vam omogoča stik z našo državo, študij v slovenskem jeziku in življenje v slovenskem okolju. Ravno tako so vam na nacionalnem nivoju na voljo posebne štipendije za Slovence v zamejstvu in po svetu, ki vam jih bomo v nadaljevanju tudi podrobneje predstavili. Opazili pa smo, da se je na predstavitev prijavilo tudi nekaj kandidatov, ki živite v Sloveniji. Lep pozdrav tudi vam in vabljeni, da nas spremljate. Seveda se nam pa lahko tudi pridružite na informativnih dnevih, ki jih bomo organizirali na naših fakultetah in akademijah 12. in 13. februarja. Današnjo predstavitev bomo posneli, objavili na spletni strani in vam jo tudi posredovali skupaj s PPT predstavitvijo na elektronski naslov, ki ste ga navedli ob prijavi. Danes smo z vami predstavniki ekipe Studying Slovenija in sicer gospa Marja Medved, ki je koordinatorka inicijative Studying Slovenija, Veronika Piccinini, ki prihaja iz Univerze v Novi Gorici, Tanja Sanabor iz Univerze na Primorskem, ravno tako je z nami tudi Mitja Tretjak iz Univerze na Primorskem, ter pa Stojan Primožič iz Univerze v Ljubljani. Moje ime je Katja Cerar in prihajam iz Univerze v Ljubljani, kjer pokrivam promocijske in nekatere podporne aktivnosti za študente iz tujine ter sodelovanje s tujimi partnerji in v okviru mrež. Na današnji predstavitvi vam bomo predstavili možnosti študija na naših univerzah, ugodnosti študentskega statusa, možnosti za učenje slovenščine, štipendije ter druge aktivnosti. Z nami sta tudi dve zamejski študentki, ki vam boste iz prve roke predstavili svojo izkušnjo v zvezi s študijem na univerzah v Sloveniji. Maja Devetak prihaja iz Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani in pa Sofija Grgolet iz Pedagoške fakultete Univerze na Primorskem. V posebno čast pa nam je, da lahko med nami pozdravimo tudi predstavnika Urada za Slovence po zamejstvu in po svetu, v okviru katerega se zelo prizadevajo za povezovanje na izobraževalnem, raziskovalnem in drugih področjih s Slovenci v zamejstvu in po svetu, prav tako pa nam nudijo podporo in pomoč pri promociji naših predstavitvenih aktivnosti. Za uvodne besede prosim državnega sekretarja, dr. Dejana Valentinčiča. Lepo pozdravljeni in hvala lepa za besedo. Veliko čast in veselje mi je, da vas smem pozdraviti v svojem imenu in v imenu Urada Vlade Republike Slovenije Slovence v zamejstvu in po svetu. Slovenija je ena redkih držav, lahko rečem, ki ima poseben vladni urad, namenjen rojakom izven matične domovine, in tudi posebnega ministra. In danes kot namestnik ministrice, ki je trenutno zadržana, vas imam to čast tukaj pozdraviti. Torej, to, da imamo poseben urad, posebnega ministra, oziroma trenutno ministrico, da imamo posebna razpisana mesta za naše rojake zamejca in sveta, kaže, da Slovenija namenja pozornost, si želi tesnih odnosov Slovenci, ki živite onkraj meja. Seveda pa je vedno tako, da se vsaka stvar lahko tudi izboljša. In eno takih pomembnih izboljšav, ki jih letos štejemo, je tudi zagotovo ta, da v okviru promocije slovenskih visokošolskih ustanov zamejstva in izseljenstva ne nagovarjamo več v okviru tujih študentov, ampak smo te kategorije ločili in torej želimo pokazati, da je to kategorija potencialnih študentov, ki je za nas še ljubša, ki nam je še bližje, ker nas seveda druži isti jezik, ista kultura. Slovenija v okviru študijskih programov vedno namenja tudi določena mesta, ki so rezervirana za Slovence izven njenih meja in lahko rečemo, da je teh mest celo precej več kot je interesa.
Na določenih študijskih programih je mest žal premalo, to so programi, kjer je zelo veliko interesa, na številnih pa ostajajo. Zato mi tukaj še vidimo možnosti, da bi tudi še več rojakov prišlo v Slovenijo študirati. Mogoče se nekdo tudi kasneje odločil in celo ostal v Sloveniji, si tukaj zgradil prihodnost, ampak seveda tudi vsakdo, ki se potem vrne v svoje matično okolje, je za nas pomemben, kajti gotovo bo v tem času študija v Sloveniji pridobil še boljše jezikovne veščine, se nekako še bolj spoznal slovenskim ustrojem družbe, ko danes deluje, in ne nazadnje se tudi nabral neke stike, ki mu bodo gotovo prišli prav v profesionalnem življenju. Upam, verjamem, da je tudi za vse vas, ki se zanimate za študij v Sloveniji, to motivacija, da vidite v tem prednosti. Ne nazadnje pa lahko rečem, da ima Slovenija tudi druge prednosti. Ena stvar je zagotovo ta, da imamo kvaliteten univerzitetni prostor, da so naši študijski programi kvalitetni in dajo neko dobro osnovo za nadaljnjo zaposlitev, pa tudi sicer lahko rečemo, da je status študentov v Sloveniji dobro urejen. Torej, na začetku je bilo že omenjeno, o tem boste kasneje več izvedeli, ponujemo tudi posebne štipendije za zamejske in izseljenske študente. Veste, da v Sloveniji študenti so poskrbljeni za bivanje v študentskem domu, imajo bone, da imajo cenejšo prehrano. Ne nazadnje pa, če smem zaključiti z eno anekdoto, včasih so tudi druge stvari, ki se nam včasih zdijo samoumevne, zelo pomembne. Tako mi je recimo kolegica, ki se je po študiju v Italiji prepisala čez nekaj časa v Slovenijo, rekla, da ima Slovenija zelo pomembne prednosti, kot na primer, da je v straniščih vedno toaletni papir in to ni težava. Torej, zelo različen nekako nabor motivacij nas lahko pripelje do študija v Sloveniji. Kar si na vladnem uradu želimo, je seveda predvsem, da je bilo takih študentov čim več in tudi, ko boste enkrat tukaj v Sloveniji, vabljeni, da se oglasite pri nas na uradu, da vam mi predstavimo naše delo, ter seveda, da nam vi predstavite, kje vidite vašo prihodnost, ter seveda, kako vam pri tem lahko Slovenija pomaga. Hvala lepa. Doktor Valentinčič, najlepša hvala za uvodne besede in seveda za vso podporo vam, ministrici in vsem sodelavcem urada. Hvala. V nadaljevanju pa vam bomo sedaj predstavili številne koristne informacije, ki vam bodo olajšale začetek študija in bivanja v Sloveniji. Vaše vprašanje nam lahko že med samo predstavitvijo pišete v Q&A rubriko, ravno tako pa vam bomo na voljo za vprašanje tudi po zaključku vseh predstavitev. Slovenija je varna država in ima veliko naravnih površin prikritih z gozdom. Kot je omenil že dr. Valentinčič, imate študenti v Sloveniji v primerjavi z drugimi državami kar nekaj ugodnosti. Omogočena vam je subvencionirana prehrana in prevoz, imate pa tudi možnost opravljanja študentskega dela. Ravno tako so na voljo študentom, Slovencem, ki prihajate iz zamejstva in po svetu, tudi različne štipendije za študij na dodiplomskem in magistrskem nivoju ter učenje slovenskega jezika. Zdaj vam bom samo na kratko predstavila par uporabnih informacij glede prihoda v Slovenijo in sicer, vkolikor prihajate iz držav, ki so članice Evropske unije, Evropskega gospodarskega prostora, lahko v Slovenijo vstopite z veljavno osebno izkaznico ali veljavnim potnim listom. Vkolikor pa prihajate iz držav, iz tretjih držav, iz ne-EU držav, pa morate pridobiti od slovenskega diplomatskega predstavništva v tujini vizum ali dovoljenje za prebivanje. Tukaj bi želela poudariti predvsem to, da univerze nam nudimo podpore za postopek izdaje vizuma oziroma dovoljenja za prebivanje, ravno tako ne moremo vplivati na ta postopek. Zdaj seveda zaradi trenutne situacije, seveda vsi upamo, da se bo do naslednjega študijskega leta umirila, ampak vseeno vam predlagamo, da pred vstopom preverite informacije na spletni strani naših univerz oziroma na spletni strani Ministrstva za notranje zadeve. Ravno tako je pomembno, da si pred prihodom v Slovenijo uredite zdravstveno zavarovanje. Tudi tukaj so
obstajajo nekoliko razlike med študenti, ki prihajate iz držav EU ali iz držav, ki niso članice EU. Tako da tisti, ki ste zavarovani v državah članicah EU, Evropskega gospodarskega prostora, Švici ali Avstraliji, imate v Sloveniji pravico do nujnih ali potrebnih zdravstvenih storitev. Prav tako ima Slovenija sklenjen dvostranski sporazum z Bosno in Hercegovino, Severno Makedonijo, Srbijo in Črno goro. Če ste zavarovani v teh državah, imate ravno tako pravico do nujnih zdravstvenih storitev. Vkolikor pa prihajate iz katerih držav, ki niso bile sedaj naštete, pa morate obvezno zdravstveno zavarovanje skleniti v Sloveniji in to lahko uredite na enoti zdravstvenega zavarovanja Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Tukaj bi vas tudi še želela opozoriti, da imate na podlagi vključitve v obvezno zdravstveno zavarovanje pravico oziroma prost dostop do zdravstvenih storitev v okviru zdravstvenega, obveznega zdravstvenega zavarovanja. In v bistvu je potem potrebno, da sami krijete razliko do cene, do celotne cene zdravstvenih storitev, zato vam priporočamo, da dopolnilno zdravstveno zavarovanje sklenete tudi pri kateri izmed komercialnih zavarovalnic. Zdaj, študenti, imate tudi ugodnosti pri šolninah pri študiju v Sloveniji in sicer šolnine ne plačate za dodiplomski in magisterski študij, če ste slovenski državljan ali državljani držav članic EU, Švice, Islandije, Norveške in Lihtenštajna. Če prihajate iz držav, s katerimi ima Republika Slovenija sklenjen medsebojni sporazum o sodelovanju, to so Bosna in Hercegovina, Črna gora, Kosovo, Severna Makedonija in Srbija. Če ste tuji državljan in imate pri nas stalno prebivališče oziroma ste sami ali pa vaši starši oziroma skrbniki, rezidenti Republike Slovenije za davčne namene in če ste štipendisti Republike Slovenije. Ravno tako ne plačate šolnine študenti, ki prihajate na izmenjavo v Slovenijo. To velja tudi za študente na doktorskem študiju. Zdaj pa še informacija, kdo krije šolnino, to pa velja za vse študente, ne glede na to, ali ste Slovenci ali prihajate iz tujine. In sicer šolnino plačajo vsi študenti, ki imajo že predhodno pridobljeno enakovredno stopnjo izobrazbe, vsi doktorski študenti in vsi študenti, ki študirate, ki se odločite za izredni študij. In seveda tudi študenti iz državne članic EU, s katerimi nimamo sklenjenega sporazuma. Tukaj bi želela vam še predstaviti, da imamo na doktorskem nivoju shemo sofinanciranja, do katerega imate oziroma ste upravičeni vsi študenti, ne glede na to, iz katere države prihajate. Drugače pa tisti, ki boste pač morali plačati šolnino, samo za informacijo, v povprečju šolnina znaša od 2500 do 5000 evrov na študijski program na študijsko leto. Seveda je to odvisno od študijskega programa, naprimer pri nas na Univerzi v Ljubljani so najdražji programi na Akademiji za glasbo, medicini, ki znašajo tudi tam do 15.000 evrov. Potem pa še informacije glede življenjskih stroškov v Sloveniji, znašajo nekje od 500 do 600 evrov, seveda je pa to zelo odvisno tudi od vašega življenjskega standarda. Kot sem prej omenila, so na voljo tudi različne štipendije in sicer informacije glede štipendij najdete na spletni strani Javnega štipendijskega razvojnega invalidskega in preživninskega sklada Republike Slovenije. Trenutno je odprt razpis za študij krasoslovja za doktorske študente, potem štipendije za državljane Jordanije in Palestine. Ravno tako pa najdete na spletni strani Javnega sklada že najavo za štipendijo za Slovence v zamejstvu in po svetu za dodiplomski in magisterski študij. Predvidoma bo razpis objavljen v avgustu. Predvideva se, da bo znesek mesečne štipendije znašal 204,80 evra. Ravno tako boste imeli študenti, ki boste prejemniki te štipendije, možnost bivanja v študentskem domu. Seveda je to povezano s tem, kolikor bodo razmere dopuščale, trenutno namreč bivanje v študentskem domu ni mogoče.
Poleg tega obstajajo tudi štipendije za učenje, za kritje šolnin, za medcem in potomcem slovenskih zdomcev, za učenje slovenskega jezika. Zdaj trenutno so že odprte prijave na spletni strani našega centra za slovenski jezik kot drugi tuji jezik. Že najdete informacije glede poletne šole, jesenske, zimske in spomladanske šole slovenskega jezika in tudi več informacij ter pogoje za prijavo za pridobitev štipendije. Zdaj v Sloveniji imamo nacionalni sistem za prijavo na študijske programe in sicer poteka elektronsko preko portala EVŠ. Zdaj v letošnjem letu je novost, da boste vsi prijavljeni kandidati vsa obvestila, tudi sklepe rezultatov izbirnega postopka prejeli vloženega v samo EVŠ prijavo. Ker pa vemo, da je to zelo pomembna informacija, vam bo zdaj kolegica Tanja Sanabor, ki prihaja iz upisne službe Univerze na Primorskem, tudi podrobneje predstavila prijavno sprejemni postopek. Pozdravljeni vsi, lepo pozdravljeni v mojem imenu. Tanja Sanabor, zaposlena na Univerzi na Primorskem, v upisni službi. Kot zaposlena na upisni službi vam bom zdaj predstavila prijavno-sprejemni postopek za upis na študij, univerzitetni študij v Sloveniji. Najprej bi rada poudarila to, da je izbirni postopek za upis v prvi letnik do diplomskih študijskih programov za slovenske državljane enoten po celotni Sloveniji, se pravi vsi, ne glede na to, na katero univerzo se prijavljate, so vse prijavnice v izbirnem postopku vrednotene skupaj. No pa začnimo. Kateri so pogoji za vpis na višje šolske programe, na visokošolske programe? V visokošolski študij prve stopnje se lahko vpiše, kdor je opravil maturo. V študij po univerzitetnem študijskem programu na posameznem strokovnem področju se lahko vpiše tudi, kdor je opravil poklicno maturo po ustreznem programu za pridobitev srednje strokovne izobrazbe iz istega strokovnega področja ter izpit iz enega od predmetov mature. Ustrezni program za pridobitev srednje strokovne izobrazbe ter predmet mature iz prejšnjega odstavka se določita študijskim programom. V študij po visokošolskem strokovnem študijskem programu se lahko vpiše tudi, kdor je opravil poklicno maturo ali zaključni izpit po ustreznem programu za pridobitev srednje strokovne izobrazbe, določenem študijskim programom. Študijskim programom se lahko kot pogoj za vpis določijo tudi posebne nadarjenosti oziroma psihofizične sposobnosti. Umetniška akademija lahko s svojim študijskim programom določi, da se v študij vpiše tudi, kdor ne izpolnjuje pogojev iz prvega, drugega oziroma četrtega odstavka, izkazuje pa izjemno umetniško nadarjenost. Razpis, ki vsebuje vse podrobne pravila, kar se tiče postopka prijave in izbirnega postopka, so objavljeni na tako imenovanem spletnem portalu EVŠ. EVŠ je spletni portal, ki domuje, bom tako rekla, na spletni strani Ministrstva za šolstvo. Oni so tudi skrbniki tega portala in v spletnem portalu se nahajajo tako razpisi za vpis, vse podrobne informacije o študijskih programih, o rokih, kot tudi sama aplikacija za prijavo. Razpisi za vpis za vpis na prvo stopnjo so bili objavljeni ta teden. Za razpisi za vpis na drugo stopnjo, se pravi za magisterske študije, bodo predvidoma objavljeni v marcu oziroma najkasneje do junija. Razpisi za vpis v doktorske študijske programe pa bodo na EVŠ-ju objavljeni najkasneje do začetka marca. V samem razpisu za vpis so navedene bistveni podatki, prijavni roki, ki se za kandidate iz tujine lahko tudi razlikujejo glede na Slovenski visokošolski zavod. Se pravi, da prijavni roki za tuje državljane, ki nimajo slovenskega državljanstva ali državljanstva Evropske unije, se za vsako univerzo razlikujejo. Datumi prijave so drugačni po univerzah. Za tujce.
Zato jih je potrebno predhodno preveriti v razpisu za vpis. V razpisu za vpis preverite tudi druge datume, druge roke, kot recimo, kdaj bodo potekali preizkusi posebnih nadarjenosti, sposobnosti in spretnosti, če jih študijski program zahteva med pogoji za vpis, ali dokdaj je treba posredovati priloge o dokazilih, če jih razpis za vpis zahteva. Prijavni roki. Kaj so prijavni roki? V bistvu to je ena osnovna fraza, ki jo stalno ponavljamo v vpisnih službah, morda bi jo bilo potrebno malo bolj razložiti. Prijavni rok je termin, se pravi neko časovno obdobje, v katerem na EVŠ portalu obstaja možnost oddaje prijave. Prvi prijavni rok za slovenske državljane in državljane Evropske unije, za prijavo na vse javne slovenske univerze, traja od 16. februarja do 19. marca. To pomeni, da v tem časovnem obdobju bo na EVŠ portalu mogoče oddati prijavo za vpis. Po 19. marcu prijave ne bo več mogoče oddati v EVŠ portalu, lahko pa boste naknadno nalagali na portal dodatna dokazila, se pravi kot listino o zaključku izobraževanja in razne druge dokumente, ki jih boste morali še dopolniti. Ampak same prijave pa ne več. Naslednjič boste lahko spet prijavo oddali v drugem prijavnem roku na tista mesta, ki bodo še ostala prosta, ki jih ne bodo kandidati zasedli že v prvem prijavnem roku in tako naprej. Se pravi, prijava je elektronska, nahaja se na spletnem portalu, tukaj je link do spletnega portala, te PPT-je boste vsi dobili na mail, tako da ne bom ponavljala, mislim, da bom brala linka. Kandidat se mora registrirati najprej v ta portal in si v tem portalu ustvariti svoj profil. V skladu s prijavnimi roki, ki so navedeni v razpisu za vpis. Se pravi, preden boste vi začeli delati, izpolnjevati prijavo, se boste mogli registrirati na ta portal. Ta portal je tako kot vsak drugi portal. Recimo, če povem čisto po domače, tako kot na Facebooku ali pa na Instagramu imate svoj profil, imate svoj username in password. Enako boste mogli imeti tudi na tem portalu EVŠ svoj username ali pa in password, ali pa tudi, možno so tudi druge oblike prijave oziroma registracije v ta portal. Bistveno je samo to, da tega passworda nikoli ne pozabite, nekam si ga zapišete, da boste lahko vstopali vedno v isti profil. Če ne, komunikacija med nami ne bo mogoča. Prijava je oddana, ko je elektronsko podpisana do roka določenega z razpisom. Elektronsko podpisana pomeni, da boste na koncu vseh korakov v prijavi stisnili gumb, zdaj pa pošli in bo končana podpisana z vašim usernameom in passwordom. Kot rečeno, možne so različne oblike oddaje prijave s kvalificiranim digitalnim potrdilom, z uporabniškim imenom in geslom, kot sem rekla, username in password, ali druge oblike. To boste videli, ko boste začeli, vam ponudi, na kak način bi želeli vstopiti. Zadnji dan prijavnega roka je datum, do katerega mora kandidat prijavo elektronsko oddati v portal EVŠ. Na portal EVŠ kandidat naloži tudi vsa druga zahtevana dokazila. Pred začetkom izpolnjevanja prijave za vpis pa zelo toplo priporočamo kandidatu, da si v razpisu za vpis preverite, ali izpolnjujete pogoje za vpis na želeni študijski program in katera merila se upoštevajo v primeru omejitve vpisa. Omejitev vpisa pa se zgodi takrat, ko je število prijav večje od razpoložljivih vpisnih mest. Takrat se potem rangira kandidate. In za ta rang imamo mi določena merila. In ta merila morate vi poznati. Dobite jih v razpisu za vpis. Zato, da boste pravilno izpolnjevali prijavnico, morate poznati ime razpisa za vpis, na katerega se pač želite prijaviti. Za dodiplomski študij, za prijavo v prvi letnik na univerzitetni ali visokošolski strokovni študijski program prve stopnje je objavljen skupni razpis, kot sem povedala takoj na začetku. Saj izbirna postopka v prvem in drugem prijavnem roku potekata centralno preko visokošolskih prijavno-informacijskih služb.
Mi sodelujemo vse službe javnih univerz in delamo en postopek za vse kandidate, ki se prijavljajo na ta skupna mesta. Razpis se imenuje Razpis za vpis na dodiplomske in enovite magistrske študijske programe v študijskem letu 2021-2022 Univerze v Ljubljani, Univerze v Mariboru, Univerze na Primorskem, Univerze v Novi Gorici, Novem mestu, Nova univerza in javni koncesionirani samostojni visokošolski zavodi. Kot vidite, naziv je zelo dolg, tako dolgo se pojavi potem tudi v aplikaciji. Kaj se zgodi potem, ko vi enkrat oddate prijavo in nam v predvidenem roku do določenega datuma dostavite oziroma naložite na EVŠ portalu vse zahtevane dokumente. Takrat na vpisnih službah začnemo z izbirnim postopkom, se pravi izbiramo oziroma rangiramo kandidate po študijskih programih. In seveda določamo, kdo je sprejet in kdo ni sprejet in kam ste sprejeti, seveda, če date več želja na eno prijavnico. Rezultati tega izbirnega postopka, se pravi odgovor na vašo prijavo, bodo objavljeni v EVŠ portalu v vašem profilu. Zdaj spet pride tisto, kar sem prej rekla, da si morate dobro zapolniti vaš username in password, da boste lahko vstopili v isti profil, ker bomo mi z vami komunicirali v tem profilu na EVŠ portalu. Vaši rezultati, vaš sklep o rezultatu izbirnega postopka bo objavljen v vašem profilu na EVŠ portalu. Za prvi prijavni rok boste zvedli rezultate do 30. julija, za drugi prijavni rok do 22. septembra in za zadnji prijavni rok do 28. septembra. Se pravi, šteje se, da je sklep kandidatu uročen drugi delovni dan po dnevu objave v sklepa na portalu EVŠ. Ko ga mi naložimo na portal, drugi delovni dan se šteje, da ste ga prebrali. Tako da morate zelo dobro paziti in spremljati ta vaš profil. In v primeru, ko boste sprejeti, seveda, ko boste dobili sklep, da ste bili sprejeti na želen študijski program, vas bodo iz fakultet po mailu povabili k vpisu. Zdaj pa se pridite vpisati k nam na fakulteto, da postanete študent. In ta postopek, se pravi, se potem ureja samo fakulteto. Univerze nimajo več nič pri tem, vi boste prijeli vabilo z strani fakultet. Kar se pa tiče rokov, kdaj se bo to zgodilo, se pravi, vi boste na fakulteti morali izpolniti vpisni list na fakulteti za tiste kandidate, ki bodo sprejeti v prvem prijavnem roku od 2. do 17. avgusta. Vpis prijetih za kandidate sprejete v drugem roku bo od 24. do 30. septembra in v zadnjem roku od 28. do 30. septembra. Kar se pa tiče prijavanja tujega izobraževanja za namen nadaljevanja izobraževanja. Se pravi, tukaj je zadeva vezana na vas, ki zaključujete srednjo šolo v tujini. Kandidati, ki so srednješolsko izobraževanje zaključili v tujini, skupaj s prijavo na razpis za vpis, na istem EVŠ obrazcu za prijavo, oddajo tudi vlogo za postopek priznavanja tujega izobraževanja. Na podlagi te vaše vloge za postopek priznavanja tujega izobraževanja vam bomo mi priznavali vaše zaključne listine in vam izdali odločbo o priznavanju izobraževanja, predhodnega izobraževanja, v kateri vam bomo zapisali, na kakšen način se vaš dokument priznava v Republiki Sloveniji za vstop na univerzo, ali kot slovenska splošna matura, ali kot slovenska poklicna matura, ali kako drugače. Katere dokumente potrebujemo mi, zato da vam pripravimo to odločbo? Se pravi, kaj nam morate vi priložiti? Glede na to, da je letos zaradi COVID-a uveden ta način poslovanja, da se ničesar več ne pošilja po pošti, vse se nalaga v EVŠ portal, tudi mi od vas zahtevamo skenirane listine o zaključenem izobraževanju v tujini, naložene na EVŠ portal. Od letos naprej ne zahtevamo skenov na original listinah, če jih mi lahko preverimo pri vaši srednji šoli, ki je to vašo diplomo izdala. Se pravi, najprej boste skenirali vaš original, vašo diplomo in spričevala, potem bomo pa, ko jih prejmemo, bomo mi kontaktirali vašo srednjo šolo in od njih
zahtevali, jih vprašali, če je ta listina verodostojna. Ukolikor ne dobimo vaše srednje šole, da se nam ne odzovejo ali nam ne želijo dati te informacije, potem šele bomo od vas zahtevali original. Original listine o vključenem izobraževanju, ki mora biti tudi ustrezno legaliziran, če naša država z vašo državo nima sklenjenega sporazuma. Se pravi, če je potrebno legalizirati, boste mogli legalizirati. Če pa ni potrebno, ker ima obstaja sporazum, pa potem samo original. Po pošti ali kakorkoli drugače. Sprva pa samo sken. Potem naslednje dokazilo je sken prevoda te listine o izobraževanju v slovenski ali angleški jezik. Po tretjo točko sken dokazila o vsebini in trajanju izobraževanja ter opravljenih obveznostih med izobraževanjem. To so v bistvu razredna spričevala, jim rečemo v Sloveniji. Ne? Tako, ko končaš prvi letnik, dobiš spričevalo, ko končaš drugi letnik, dobiš spričevalo in tako štirikrat. In tole bi lepo prosili tudi od vas. Oziroma ustrezno, kakor je pri vas na koncu študijskega leta. Zdaj, sken, prevod listin zahtevamo, če listine niso v slovenskem ali angleškem jeziku, če so, ni potrebno prevajati, če pa niso v slovenskem ali angleškem jeziku, vam zelo toplo priporočamo, da najprej kontaktirate osebo v opisni službi, ki bo ta postopek delala, če je prevod potreben. Sicer pa načeloma zahtevamo, če zapis na listini ni v latinici ali je zapisana v rokopisu. Naslednja stvar je sken lastnoročno podpisanega kronološkega opisa izobraževanja. To je v bistvu opis, ki ga sami vi napišete, opišete, kako je potekalo vaše izobraževanje. Potem je sken dokazila o opravljenem izpitu iz znanja slovenščine na ustrezni ravni ali ustrezno drugo dokazilo in to je potrebno samo v primerih, ko je to upisni pogoj za študijski program. To pa piše spet v razpisu za upis pri vsakem posameznem študijskem programu, kaj so upisni pogoji in katere dokumente je potrebno priložiti za upis na določen študijski program. Potem potrebujemo od vas sken ali fotografijo osebnega dokumenta, samo na poziv visokošolskega zavoda za namen ugotavljanja identitete kandidata. Če ste državljani članic EU, je dovolj skenirati osebno izkaznico ali potni list, se pravi tisto stran z osebnimi podatki. Če ste pa državljani držav ne članic EU, pa skenirate potni list, se pravi tisto stran z osebnimi podatki kandidata. Tukaj je pa še na kratko tabela tistih držav, s katerimi imamo sklenjen sporazum, torej držav, iz katerih spričevala ne potrebujejo legalizacije in ostale države. Se pravi, tiste, ki jih ni tukaj v seznamu, potrebujejo ali apostil žig ali pa pripadajo načinu dolge legalizacije, se pravi zunanje ministrstvo vaše države plus ambasada Slovenije najbližja. Tako da za vse take podrobnosti, ali pa morda, če kaj nisem še omenila v tej prezentaciji, lahko napišete na chat, lahko nas kontaktirate pozneje, na voljo smo za vas. Hvala lepa, predajam besedo nazaj kolegici Katji Cerar. Tanja, hvala. Jaz bom sedaj nadaljevala s predstavitvijo Univerze v Ljubljani. Samo trenutek, da delim z vami zaslon. Zdaj pa žal nimam možnosti, da bi delila sploh prezentacijo. Če mogoče ima, jaz bom kar nadaljevala, če se bo morda pokazala možnost, bom naknadno delila. Se pravi, Univerza v Ljubljani se nahaja v Ljubljani, to je glavno mesto Slovenije. Radi se pohvalimo, da je to zelena prestolnica zelene države. V bistvu mesto obkrožajo parki in zaščitena območja narave. A se me zdaj kaj slišala? Nič? Ja, ok, vidim, da se me vmes mutal. Katja, želiš, da ti jaz šeram prezentacijo, pa grem jaz naprej s tabo, če ti ne dela?
Mislim, da bom mogoče bom zdaj uspela, ker mislim, da mi je Marja dala neko pravico. Ne, ne vidim. Ja, če mogoče, če lahko, če ne bom pa kar nadaljevala. Aha, evo, zdaj pa imam pravico. Sam trenutek. Okay. Se pravi, Univerza v Ljubljani ima 26 članic, imamo 3 umetniške akademije in 23 fakultet. Tukaj bi predvsem rada izpostavila, da lahko študirate na vseh področjih, se pravi, na voljo imamo tako področje umetnosti, naravoslovja, tehnike, družboslovja, medicine, zdravstvenih disciplin in športa. Večina naših fakultet in akademij se nahaja v Ljubljani, razen naša fakulteta za pomorstvo in promet, ki se nahaja v Portorožu. Zdaj, tudi v Ljubljani so večinoma naše fakultete in akademije v samem centru, nekaj pa se jih nahaja predvsem novejše zgradbe na obrobju Ljubljane, kar daje tudi univerzi in njenim študentom pridih vse navzočnosti v mestu. V letošnjem študijskem letu na naši univerzi študira 40.607 študentov, od tega jih kar 9% prihaja iz tujine. Tudi iz zamejstva imamo kar nekaj študentov, ki se predvsem odločajo za programe medicine, na kateri se vpisujejo tudi na pedagoško fakulteto, akademijo za gledališče, radio in televizijo, ekonomsko fakulteto in druge. Naša univerza je prepoznana med 3% najboljših univerz na svetu. Menimo, da boste pač s pridobljeno izobrazbo na naši univerzi lahko v prihodnosti opravljali različne poklice, med samim študijem pa boste lahko sodelovali tudi v različnih projektih. Naši karierni centri vam bodo tudi omogočili povezovanje s potencialnimi delodajalci, možnost boste imeli tudi vključitev v različna usposabljanja, obštudijske in druge dejavnosti. Trenutno je najbolj pri nas dobro organizirana obštudijska športna dejavnost, kjer lahko pridobite tudi 3 kreditne točke. Omogočeno vam bo tudi praktično delo, urejen imamo dober dostop do knjižničnih verov in storitev. Naše akademije in fakultete pa organizirajo tudi različne koncerte, razstave in predstave, ki jih boste prav tako imeli možnost, da se jih udeležite. Tudi ukolikor se ne odločite za študij na naši univerzi, boste imeli priložnost, da pridete k nam na izmenjavo. Imamo sklenjenih več kot 2000, skoraj 3000 Erasmus sporazumov, ali pa se lahko tudi seveda vabljeni, tudi da se udeležite naših poletnih šol. Še nekaj informacij o naših študijskih programih. Imamo akreditiranih več kot 400 študijskih programov z področja umetnosti, narave, tehnike, jezikov, družboslovja, humanistike, medicine, zdravja in športa. Vse pomembne informacije o razpisanih programih, vpisnih mestih, pogojih, trajanju programa, številu razpisanih mest najdete v razpisu za vpis. Trenutno je objavljen razpis za vpis v dodiplomske in enovite magistrske študijske programe. Pričakujemo pa tudi, da bo do konca meseca februarja objavljen razpis za magistrske in doktorske študijske programe. Najdete pa to vse informacije na naši spletni strani. Zdaj, glede na to, da ste se prijavili na predstavitev v slovenskem jeziku, seveda predvidevamo, da poznate jezik in znate govoriti. Ne glede na to, pa še kratka informacija.
da glede na slovensko zakonodajo moramo vse univerze organizirati programe v slovenskem jeziku. Zdaj nekaj programov, predvsem na drugi in tretji stopnji, na tretji niti ni problem, ker se prilagodi skupaj, ker so manjše skupine in profesori prilagodijo predavanja, jih je potekajo tudi v angleščini ali drugem tujem jeziku. Je pa tudi tako, da so zapisane nekatere študijske programe zahtevano znanje na ravni slovenskega jezika na ravni B2, to govorim za Univerzo v Ljubljani. Omogočeno pa vam je tudi učenje slovenskega jezika v okviru leta plus, bo Mitja potem v nadaljevanju podrobneje predstavil to aktivnost. Ravno tako pa vsi kandidati, ne glede na to, za študij na katerikoli univerzi se boste odločili, se lahko vključite v spletne tečaje ali pa tečaje v razredu, ki jih organizira Center za slovenski jezik kot drugi jezik. In sicer najdete na tej spletni strani vse informacije tako za dijake, kot tudi za naše študente in tudi informacije glede upravljanja izpita, kjer je to zahtevano. Pripravljen pa je tudi SLO online, to je tečaj, ki omogoča spletno učenje slovenščine, to je brezplačen tečaj in omogoča učenje slovenskega jezika v 8 različnih jezikih. Še kratka informacija glede prijavnih rokov. V naslednjem tednu se bo odprla prijavnica za vpis na dodiplomske in enovite magisterske študijske programe. Tukaj vidite, da so različni roki, ki prihajajo za kandidate, ki prihajate iz držav EU in tisti, ki prihajate iz držav ne EU in Slovenci brez slovenskega državljanstva. Mislim, da je Tanja že prej poudarila, pa še enkrat jaz poudarim, se pravi, če razmišljate, če se odločate za študij na naših univerzah, vam predlagamo, da se čim prej prijavite, oddate prijavo in potem naknadno pošljete vsa ustrezna potrdila za priznavanje tujega izobraževanja. Zdaj, prijavni roki za magisterske in doktorske študijske programe so običajno od maja do septembra in se pa razlikujejo lahko od študijskega programa do študijskega programa oziroma po posameznih fakultetah, tako da morate to preveriti v razpisu za vpis. Zdaj pa še ta informacija, ker nekaj študentov, kandidatov se na nas obrača z vprašanji glede prijavno-sprejemnega postopka, zato smo ga danes tudi Tanja bolj podrobno predstavila. Okolikor pa bi želeli še kakšne dodatne informacije ali pa pomoč pri prijavno-sprejemnem postopku, se lahko prijavite na spletno svetovanje, ki ga nudijo naše sodelavke v prijavno-sprejemni službi. In sicer to je možno vsako sredo od 13. do 14.30 ure, morate se pa predhodno prijaviti preko portala osebnega in profesionalnega razvoja POPR, kjer pa lahko tudi se prijavite že na različne naše dogodke, iščete različna delovna mesta in podobno. Prav tako vam nudimo tudi pomoč v okviru infotočke, zdaj trenutno zaradi situacije s koronavirusom žal ni možen oseben obisk, smo vam pa na voljo preko e-pošte in na tej telefonski številki od ponedeljka do petka. Posebej bi poudarila, da za prijavo na študijske programe ne potrebujete storitev, ki jih ponujajo rekrutacijski agenti in agencije. Ravno tako nimate nobene prednosti pri prijavi, če boste se prijavili s pomočjo njihovih storitev, boste pa samo dodatno plačali stroške, da vam uredijo postopek. Se pravi, če boste rabili pomoč, se obrnete na nas, najdete informacije na spletni strani ali pa nas kontaktirate. Želela bi vas povabiti še na informativne dneve. Na začetku sem omenila, vse univerze organiziramo 12. in 13. februarja, se pravi jutri in v soboto, informativne dneve na fakultetah in akademijah, ki bodo v letošnjem letu potekali preko spleta. Na naših spletnih strani najdete že vse povezave za spremljanje dogodkov ali za prijavo in boste potem prejeli link za spremljanje predstavitev. Poleg tega bomo na Univerzi v Ljubljani jutri ob 12. uri organizirali informativni dan posebej za zamejske Slovence in tujce za vpis v dodiplomske in enovite magisterske študijske programe.
Vabljeni ste pa tudi v naslednjem tednu, 16. in 17. februarja, ko bomo pa imeli še predstavitve v angleškem jeziku po nekaterih članicah. Tako da na tej spletni strani lahko najdete vse informacije. Še kratka informacija glede nadomestitev. Žal v Ljubljani imajo možnost bivanja v študentskem domu, koliko bo situacija dopuščala. Samo tisti študenti, ki prihajate iz tujine, ki ste prejemniki štipendij. Se pravi, koliko nimate štipendije v Republiki Sloveniji, žal ne morete bivati v študentskem domu. Smo pa pripravili in zbrali različne informacije, ki so vam lahko v pomoč pri iskanju namestitve. Zdaj na Univerzi v Ljubljani si seveda želimo čim več študentov, ki prihajate iz zamejstva ali iz tujine. Tudi menimo, da ste naši ambasadori v prijateljstva, v odnosih med vašo državo in Republiko Slovenijo. Na naši spletni strani lahko najdete vtise študentov o študiju na Univerzi v Ljubljani in življenju v Sloveniji. Nekateri študenti so pa tudi navedli svoje e-naslove in jih lahko tudi kontaktirate za več informacij. To bi bilo vse iz moje strani. Za podrobnejše informacije in možnosti glede študija in študijskih programov Univerze v Ljubljani, vabljeni, da obiščete našo spletno stran. Za več informacij pa smo vam na voljo tudi na spodaj navedenih e-naslovih. Hvala za vašo pozornost, uspešno odločitev pri izbiri študija in zaključek vašega dosedanjega študija. Sedaj bom predala besedo Stojanu Primožiču, ki prihaja iz Univerze v Mariboru, ki je naša druga največja in najstarejša univerza v Sloveniji. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Samo da vklopimo prezentacijo. Torej, pozdravljeni iz moje strani na Univerzi v Mariboru. Maribor je drugo največje mesto v Sloveniji. Nahajamo se na severovzhodu države, čisto blizu meje z Avstrijo. Zdaj, ker boste kar večji del vašega študija, oziroma če bojo razmere takšne, kot so bile v preteklosti, boste kar v Mariboru ostali, zato vam samo na kratko povem nekaj stvari o našem lepem mestu, ker imamo recimo najstarejšo trto na svetu, ki je vpisana v knjigo rekordov, Guinnessovo knjigo rekordov in ima več kot 400 let. V Mariboru se vsakega meseca junija, se pravi poleti, odvija festival Lent, ki pritegne staro in mlado iz vseh koncev Slovenije in pa tudi iz okoliških držav, ki odvijajo se potem gledališke predstave, glasbeni dogodki in pa plesni dogodki in vse ostalo. Maribor je tudi veliko nogometno mesto, tako da če ste nogometni navdušenci, bo tudi nekaj za vas in si boste lahko, upajmo, da v živo gledali kakšno nogometno tekmo v našem ljudskem vrtu. Večji del svojega življenja je v Mariboru živel tudi naš olimpionik Leon Štukelj, ki je bil najstarejši olimpionik in dobil tudi zlato olimpijsko medaljo. In po njem se tudi imenuje naš univerzitetni športni center, kjer boste lahko opravljali oziroma se udejstvovali športnih dogodkov oziroma športnih aktivnosti v okviru obštudijske dejavnosti. Zdaj, Univerza v Mariboru, kot rečeno, je druga največja univerza v Sloveniji. Imamo približno 14 tisoč študentov in nekaj več kot 10% imamo že tujih študentov. Naši študijski programi nudimo vse stopnje študija od prve, druge in pa tretje stopnje. Nudimo v tem študijskem letu 174 študijskih programov. Lahko izbirate iz vseh področij, se pravi od humanistike, medicine, zdravstvenih ved, potem naravoslovnih ved, tehniških ved in tako dalje.
Naši študenti oziroma vsi kandidati imajo tudi pravico na študentskem domu, se pravi, lahko dobite mesto tudi v domu. Fakultete Univerze v Mariboru so večinoma pozicionirane v mestu Maribor in okolici. Nekaj fakultet pa imamo tudi v ostalih mestih po državi, kot vidite tukaj na seznamu, na zemljevidu. Tako da so tudi storitve naše univerze, lahko rečemo, dostopne tudi ljudem, ki ravno ne živijo v Mariboru. Tukaj vam tukaj je lista naših fakultet. Imamo, kot rečeno, 17 fakultet iz vseh področij. V letošnjem razpisu za dodiplomski študij je nov tudi študijski program dentalne medicine. Ostale pa si potem lahko tudi pogledate na spletni strani, ki vam jo bom pokazal na koncu predstavitve. Naša univerza, ponosni smo za nekaj, za dosežke, ki smo jih, in pa nagrade, ki smo jih prejeli v prejšnjih letih. Najbolj po moje izstopa Student Satisfaction Award, se pravi zadovoljstvo študentov, nagrada zadovoljstva študentov. To smo zelo ponosni, da so študenti bili zelo zadovoljni z študijem in pa bivanjem pri nas. Smo športnikom prijazna univerza, to smo dobili priznanje Olimpijskega komiteja Slovenije, potem Times Higher Education University Ranking nas je uvrstil tri leta zapored kot najboljšo slovensko univerzo. Naši študenti skupaj s profesorji in raziskovalci sodelujejo v najrazličnejših projektih. Nekaj odmevnih projektov, če jih omenim, so recimo ekipa študentske formule, kjer na fakulteti za strojništvo vsako leto pripravijo posodobljen dirkalnik formule in z njim tekmujejo na tekmovanjih po Evropi. Potem Hipster je bil eden izmed projektov in je bil prispevek naših fakultet pri razvoju hibridnega pogona v letalstvu. Prejšnje leto je bila odmevna novica, da se je Slovenija pozicionirala tudi v vesolju in je naša fakulteta za elektrotehniko, računalništvo in informatiko skupaj z podjetjem razvila prvi satelit, ki smo ga tudi poslali v vesolje. Projekt Demola je zelo priljubljen pri naših študentih, kjer se lahko tekom študija preko tega projekta študenti vključijo v delovno okolje in že tam se spoprimejo z projekti. In pa številne druge nagrade naših profesorjev in raziskovalcev. Na Univerzi v Mariboru nudimo kreditno vrednoteno obštudijsko dejavnost, pri kateri dobite seveda kreditne točke za opravljene obveznosti. To so lahko dodatne k vašemu študijskemu programu, lahko pa tudi iz nabora izberete kakšno obštudijsko dejavnost in nadomestite vaš prosto izbirni predmet s to dejavnostjo in potem dobite za to tudi kreditne točke. Ponujamo pa obštudijske dejavnosti v večji meri iz področja športa, drugače pa se najde tudi za ostala področja. Zakaj bi študirali pri nas? Nekaj stvari sem že omenil, tako kot so te tekmovalne ekipe, obštudijska dejavnost. Zelo dobro so naši študijski programi povezani z gospodarstvom in imate že v času študija možnost spoznati ta svet. Potem naš karierni center je zelo aktiven in organizira številne delavnice in pa okrogle mize, predavanja, kjer lahko že marsikaj izveste o trgu dela in se pripravite na vstop v trg dela. Tutorski sistem deluje že pri nas vrsto let in dobite lahko tutorja že na začetku
vaše študijske poti, ali tutorja študenta ali pa tutorja profesorja, ki vam potem pri vaših problemih pomagajo in vam pomagajo premostiti težave pri začetku študija. Imate seveda možnosti študentskih izmenjav, tako kot tudi na vseh ostalih univerzah, študentske prakse in tako dalje. Vpisni roki si lahko pogledate na tem slajdu, a ne bomo šli zdaj v podrobnosti. Za to diplomski študij se vpisni rok začne 16. februarja, za podiplomce pa se odpre marca. In tako, kot so že kolegice povedali, bi še jaz poudaril, da tukaj gre samo za prijavo. Ne čakajte, da boste diplomirali, ampak se prijavite najprej, imate še potem čas kasneje za diplomo in da predložite vašo diplomo. In pa za konec naše spletne strani, e-mail naslovi in pa seveda prisotni smo na socialnih omrežjih, kot je Instagram, Facebook, tako da si tukaj pogledate še dodatne informacije in obiščete. Če pa imate dodatna vprašanja, pa ste seveda dobrodošli, da nam pošljete elektronska sporočila. To bi bilo z moje strani vse in iz Maribora. Zdaj vas bom pa poslal na morje, kolegu Mitji in na univerzo na Primorskem. Evo, mislim, da se slišimo in se vidimo. Lepo zdrav z morja oziroma slovenskega primorja. Vsi se radi pohvalimo, koliko smo stari, zato ne bom rekel, da vas pozdravljamo z tretje najstarejše slovenske univerze, ampak bom rekel, da vas pozdravlja najmlajša slovenska javna univerza. Letos bomo končno stari 18 let, smo ponosni. Na to rojstni dan praznujemo čez 3 tedne. Univerza na Primorskem seveda zato, ker se nahaja na Primorskem in že samo ime pove, da se nahajamo tudi ob morju. Tako da je lokacija ena od naših prednosti, ne zato, ker plavamo med enim predavanjem in drugimi obveznostmi, ampak seveda zato, ker se naše fakultete nahajajo v prijetnem mediteranskem okolju, ob morju delati in živeti ali pa študirati ob morju, ob svežem zraku je lepo tudi po zimi, ko seveda dostopa do plaže nimamo, pa si ga tudi ne želimo. Tako da se radi poudarimo to našo modrino, ki se ne skriva samo v morju, ampak tudi v nebu in v lepem vremenu. Ker smo nastali kot zadnja slovenska javna univerza, ni bila nikoli naša želja, da bi ponujali študijske programe ali pa bi se raziskovalno ukvarjali s področji, ki so bila že razvita in so imela že tradicijo drugje na drugih univerzah, no zato smo se odločili, da bomo šli v manj poznane oziroma na področje, da bomo razvili nastajajoča sodobna področja, ki so, kot veleva znanost danes, vsa interdisciplinarna. In ravno zaradi tega so tudi vsi naši študijski programi, ki jih ponujemo, interdisciplinarni. Kaj to pomeni? Mogoče nekoliko kasneje. Sta pa še dva naša aduta, vse podpiramo in radi podpremo z tehnologijo, z informacijsko tehnologijo, smo pa močno usmerjeni v internacionalizacijo, se pravi v svet, v mednarodnost. No, slovensko primorje, mogoče za Tržačane in Goričane, to že vsi veste, ki je, za vse ostale, zagotovo veste, da je slovenska obala zelo kratka, je pa, se pa nagužva tu vmes nekaj mest, no in naše fakultete se nahajajo skoraj v vseh. 4 fakultete imamo v Kopru, 1 fakulteto imamo v Izoli, to je fakulteta za vede o zdravju, to je tista fakulteta, ki je zraven izolske bolnišnice in turistika, fakulteta za turistične študije, seveda se nahaja v Portorožu, ki
še vedno velja za biser slovenskega turizma. Koper pa je seveda največje mesto na slovenski obali, je tudi univerzitetno mesto. Ob naslovu to pomeni, da ko so študenti prisotni, se pravi med letom, je res zelo živahno, zelo mlado, je vse skupaj, veliko se dogaja, imamo športne, kulturne in druge prireditve. Zdaj pravzaprav zelo trpimo, ker vsega tega, česar smo vajeni, je manj oziroma ni, tako da naši študenti komaj čakajo, da se bodo lahko vrnili ne samo v predavalnice, ampak tudi na koprske ulice. Nekaj številk. Smo najmlajša, ampak tudi med manjšimi univerzami, čeprav številka 6000, malo manj kot 6100 nas je letos. Ta številka ni tako zelo majhna, naša želja pa ni, da bi zrasli v veliko institucijo, ampak bi radi delali na kakovosti. To je nekako število, ki je za nas idealno, zato da se vzpostavi lep odnos in da se ohrani trden odnos med profesori, med študenti v predavalnicah in na študijskih programih, pa da se relacija med študenti in asistenti in študenti in profesori ohranja, kar v drugih besedah pomeni, da če pride do kakršnekoli težave pri študentu, se te težave lahko tudi zlahka rešujejo, bodi si s pomočjo študentov, imamo namreč tudi močan tutorski sistem, bodi si s pomočjo asistentov. No, še en podatek, ki je zanimiv, 15% vseh študentov na univerzi prihaja iz tujine, to je že nad slovenskim povprečjem, je pa ta številka konkretno večja na programih, kjer se izvajajo naravoslovne vsebine, se pravi, in to so hkrati tudi programi, ki jih ponujamo v angleškem jeziku, tam je tujcev skoraj da polovica. Kar pomeni, da se je neka mednarodnost v tem našem okolju slovenske obale, ki je že dvo ali pa večjezičen, še bolj pozna, ne samo zato, ker se po hodnikih slišijo različni glasovi, različni jezike, pozna se tudi v študijskih navadah bodisi profesorjev, kajti veliko imamo tudi profesorjev iz tujine, pozna se pa tudi v študijskih navadah samih študentov. In to v skupinah, v generacijah je nekaj zelo zanimivega, kajti vsak, ki pride, seveda ne prinese samo sabo samo jezika, ampak tudi vse ostale navade in to zagotovo bogati življenje na fakulteti. Ponujamo skoraj da 80 študijskih programov, tu so številke za naslednje, oziroma za to študijsko leto. Tudi za naslednje leto smo razpisali 30 dodiplomskih študijskih programov, se pravi programov na prvi stopni, še enkrat toliko jih imamo na drugi stopni in malo manj kot polovico na doktorski ravni. Naj povem, da načeloma vsi dodiplomski študijski programi imajo svoje nadaljevanje na istih fakultetah tudi na drugi stopnji, se pravi, da če želite pri nas nadaljevati tudi na magisterskem študiju, to lahko tudi storite. Odprtost, to sem že povedal, mednarodnost, tudi nekaj značk in naslovov smo dobili, imamo tudi dvojni mednarodni magisterski študijski program z Moskovsko univerzo Lomonosov, to na področju ekonomije. Imamo skupni doktorski program z Škotsko univerzo St. Andrews in ponujemo pa tudi veliko študijskih programov na vseh stopnjah v angleškem jeziku. Pa seveda mednarodnost prinaša konference, projekte, obiske, takšne in drugačne, tako da naše študente vedno spodbujamo k temu, da se vseh teh aktivnosti udeležijo. Kot povedano in kot velja za vse javne univerze, v Sloveniji šolnine ne plačujejo državljani iz Evropske unije in državljani držav, ki imajo v Slovenijo sklenjene sporazume. Ne povem še ene poudarjene univerze na Primorskem, edina slovenska univerza, ki ima svoj štipendijski sklad. Veliko je recimo tujcev, ki prihaja k nam študirati in prejema štipendijo. Gre za štipendije, ki jih namenjamo študentom, ki imajo dober uspeh, tako bom povedal, oziroma ki so aktivni na različnih področjih.
na začetku študijskega leta, bodi si za neslovence ali pa neslovensko govoreče, kako bom rekel, prirejamo orientacijske dneve. To je en intenzivni teden, v katerem naši študenti, tutori pa še drugi zaposleni pomagajo študentom, ki pridejo iz tujine, da pri urejevanju različne papirologije razlaga se, kako poteka delo na fakulteti, spoznajo okolje in tako dalje. To se dogaja v zadnjih dneh pred začetkom študijskega leta. Pri nas pa imajo tudi študenti, ki niso slovenski državljani, v prvem letniku možnost, da pridobijo, najdejo posteljo v študentskem domu. Prej sem, leto plus, ne, to smo rekli, da vam še razložim. Bodi si na univerzi na Primorskem, bodi si na univerzi v Ljubljani, študenti, ki se upišejo v programe, ki se izvajajo v slovenskem jeziku in začutijo, da niso dovolj dobri ali pa sploh niso dobri v slovenščini, no, imajo možnost v prvem letniku izbrati leto plus. Se pravi, na tak način podaljšajo prvi letnik še za eno leto, kajti cilj tega leta, tega dodatnega leta, je namreč ta, da se študenti predvsem učijo jezika. V tem letu morajo zbrati določeno število kreditnih točk na področju jezika, se pravi na tečajih, ki jih ponujata obe univerzi, vsem tujim študentom, na kar imajo študenti dve možnosti. Če kljub temu opravijo vse obveznosti in imajo pogoje za napredovanje v drugi letnik, lahko napredujejo v drugi letnik, drugače pa ob zaključku tega leta se še enkrat upišejo v prvi letnik, ne da bi ob tem izgubili možnost še enega dodatnega leta za ponavljanje ali pa za prepis, recimo, teh famoznih 3+1 let, ki jih imajo slovenski študenti na voljo za zaključek študija. No, ko so drugič v prvem letniku, pa so dovolj suvereni v jeziku, da lahko nadoknadijo vse obveznosti, ki jih morajo opraviti, zato da se potem normalno upišejo v drugi letnik. Vse te informacije, zdaj gremo zelo na hitro, vse te informacije najdete seveda tudi na spletnih straneh naših univerz, kar zadeva leto plus, pa na strani Univerze na Primorskem in na strani Univerze v Ljubljani. Kot povsod drugje, kjer so študenti, tam se dogaja, tako da naši študenti veliko časa vlagajo v ponujanje različnih obštudijskih vsebin. Od lani imamo en zelo živahen projekt, pravimo mu Šport UP, imamo na zelo lepo skupino naših kineziologov, ki pripravlja različne v oblike rekreacije, športnih aktivnosti in tako dalje. Vse je brezplačno za študente in tudi za zaposlene. Zakaj študirati na Univerzi na Primorskem? Katere so prednosti? Ob vsem povedanem, ob prednosti, ki izhajajo tudi študentskega statusa in veljajo za vse študente v Sloveniji, bi takole rekel, zagotovo za zamejce, ki prihajajo iz čezmejnega prostora, recimo iz Trsta in Gorice, je bližina, dvojezično območje, to je zagotovo ena prednost, hkrati bi lahko spremenili okolje, v katerem preživljate svoj čas in živite, hkrati pa bili ste, ostanete dejansko dovolj blizu doma, tako da imamo malo več kot 100 zamejcev, se pravi Tržačanov in Goričanov, ki trenutno študirajo na Univerzi na Primorskem in za nje vemo, da se vozijo, kajti razdalje so zelo majhne, tako da ohranjajo svoj stik z domom, hkrati pa vsak dan spremenijo okolje in seveda študij v slovenščini je tudi zelo pomemben za vse zamejce. To govorim iz lastne izkušnje, tudi jaz sem Tržačan, tako da vam povem to, kar boste ali pa bi študirali v slovenskem jeziku na univerzi, boste zelo težko nadoknadili kasneje. In študij v dvojezičnem prostoru je seveda nekaj, kar že živite, tako da ena od prednosti je seveda tudi študij na naši univerzi. Tu imamo seznam študijskih programov, sicer v angleščini, mogoče še nekaj besed o rokih, ampak povedal bom samo to, z univerze imamo različne prijavne roke, predvsem
kar se zadeva prijavo tujcev, tako da prva reč, pojdite na spletno stran univerze ali pa fakultete, za katero se zanimate, tam so objavljeni, je objavljen razpis, so objavljeni pogoji, pa tudi datumi. Tu imamo še to. In seveda vabljeni na informativne dneve, tudi pri nas jutri in pojutrišnjem. Imamo pa še en kup drugih virtualnih predstavitev do marca, tako da brez stresa in srečno pri izbiri vašega študija, pa izberite študijsko področje, ki vas predvsem zanima, ne glede na to, kaj vam govorijo trenutno starši, profesori in vsi, ki pametujejo okrog vas. Veronika bo zdaj na vrsti z Univerze v Novi Gorici, ostajamo na Primorskem, ampak se premaknemo malo bolj na sever. Dobrodošli, sem Veronika Čunini z Univerze v Novi Gorici. Torej, rada bi vam predstavila tudi možnosti študija pri nas v Novi Gorici in rekla nekaj besed o naših študijskih programih in seveda prednostih, ki jih nudimo. Nahajamo se v prelepi mediteranski regiji na zahodu Slovenije, ob italijanski meji, tako da tisti, ki živite v zamejstvu, na Goriškem, Tržaškem, morda v Beneški Sloveniji, nas že zelo dobro poznate, kar nekaj študentk in študentkov imamo tam, študirajo različne stvari, tako da okolje je mnogim pravzaprav poznano. Poznano je tudi, bi rekla, jezikovno področje. Blizu smo vam, vsem tistim, ki živite v zamejstvu v Italiji, imamo praktično enak dialekt, podobno kulturo, tako da nekako se boste pri nas počutili kot doma, vsi tisti, ki prihajate malo bolj oddaleč, pa se boste gotovo kot doma počutili prav kmalu. Kajti naše okolje je prijetno, z manjšimi mesti, prekrasno naravo, prekrasna kultura, bogata zgodovina. Kot vidite, tukaj sem dodala tudi fotografijo, ki priča o tem, da smo edinstvena destinacija za študij, tudi stališča, ker bomo leta 2025 z italijanskim mestom Gorica čez mejo smo bili izbrani kot Evropska prestolnica kulture, prva Evropska prestolnica kulture, ki se bo nahajala pravzaprav v dveh državah. Kot sem že omenila, se nahajamo čisto ob meji. Naša univerzitetna stavba v Novi Gorici praktično se nahaja 50 metrov od meje. Tukaj vidite na sredini tudi skupni trg med obema državama, Italijo in Slovenijo. Tudi to je velika evropska posebnost našega prostora. Na desni pa prekrasna dolina reke Soče, ki jo gotovo tudi vsi tisti, ki živite v bližini, poznate. Naše fakultete in raziskovalne enote se nahajajo na treh lokacijah. Že sem prej omenila, da naša glavna stavba se nahaja v Novi Gorici, potem pa imamo tudi stavbo v Vipavi, kjer se nahajajo tri naše fakultete in nekaj raziskovalnih enot, pa tudi v Ajdovščini, kjer se nahaja kar nekaj raziskovalnih enot in ena fakulteta, in sicer fakulteta za naravoslovje. Vse lokacije se nahajajo ob avtocesti, ki vodi od Ljubljane do Benetk, tako da smo zelo lahko dosegljivi z vseh strani. Nahajamo se uro od Ljubljane, pa približno uro in pol od Benetk. Smo med morjem, med gorami, tako da vsakdo nekako najde nekaj zase. Med študijem pa tudi po študiju. Kaj lahko pa pri nas študirate? Majhni smo, vendar pokrivamo kar nekaj študijskih področij. Morda naj začnem s tistim, ki je zelo popularno med mednarodnimi študenti, pa tudi kar nekaj študentov iz zamejstva imamo tukaj. In sicer na poslovno-tehnički fakulteti, na programu gospodarski inženiring, imamo vedno več in več študentov, tako iz Slovenije kot tujine, ker so prepoznali velike zaposlitvene možnosti, ki jih ta interdisciplinarni program ponuja. Prav tako je velika posebnost tudi naš nov program načrtovanja in vodenje odprtega izobraževanja, magistrski študijski program. Če omenim še drugo področje, področje znanosti o okolju, tudi tu smo
bi rekla, zelo močni. Pravzaprav smo bili ustanovljeni kot prva podiplomska mednarodna šola tukaj v Sloveniji. Fakulteta za znanosti okolju nudi študijski program okolje prve in druge stopnje. Na prvi stopnji imate tudi možnost dvojne diplome z Univerzo v Bihaču iz Bosne in Hercegovine. Na Fakulteti za naravoslovje v Ajdovščini pa lahko študirate fiziko in astrofiziko ali pa tudi področje materialov. To je pravzaprav zelo perspektivno področje tudi stališča zaposlovanja, kajti industrija vedno bolj potrebuje strokovnjake, ki prepoznavajo uporabnost različnih materialov v industrijske namene. Morda naj omenim nanomateriale, s katerimi se zadnje čase kar veliko ukvarjamo, ali področje shranjevanja energije. Fakulteta za vinogradništvo in vinarstvo je pravzaprav nekako tudi posebna v našem prostoru. Mi smo poznani kot vinogradniška regija z dolgo tradicijo pridelovanja vina. Tukaj vidite naši dve študentki v našem vinogradu univerzitetnem, kako upravljata prakso in ponosni smo, da nudimo tudi študijski program vinogradništva in vinarstva tako na prvi preddiplomski kot tudi na magistrski ravni. Če se premaknem naprej, tudi področje umetnosti pokrivamo, ampak ne klasične umetnosti, ampak digitalnih umetnosti in praks in medijskih umetnosti in praks. Animacija, videofilm, fotografija in novi mediji so le nekateri izmed modulov, katere lahko izbirate. Na Fakulteti za humanistiko vam nudimo študijska programa slovenistika prve in druge stopnje. Morda naj ponovno izpostavim možnost dvojne diplome na magistrski ravni in sicer z Univerzo Ca' Foscari iz Benetk. To vam gotovo lahko odpre kakšna dodatna vrata po koncu študija in vaše zaposlitvene možnosti bodo gotovo, bi rekla, širše, tako v Sloveniji, v Italiji kot v mednarodnem prostoru. Za tiste, ki ste že končali magistrski študij, naj omenim, da seveda nudimo tudi možnost doktorskega študija. Prej ste bili obveščeni o možnosti štipendij za doktorski študij krasoslovja in ponosni smo, da ga ponujemo, edini na svetu. Tukaj vidite pravzaprav fotografijo naše raziskovalke, kako upravlja delo v eni izmed naših prekrasnih podzemnih jam. Gotovo poznate vsaj našo Postojnsko jamo. Seveda je nabor naših doktorskih študijskih programov še širši, preverite ga na internetu, na naši spletni strani. Naj se osredotočim raje na prednosti. Že sem omenila, da smo majhna univerza, mlada univerza, 26. leto obstoja teče. Imamo cirka od 400 do 450 študentov, več kot polovico je tujih študentov in ponosni smo, da prinašajo diverziteto, medkulturnost, kar dela celo univerzo nekako posebno in vsi se dobro počutijo in počutimo tukaj. Študirali boste v majhnih skupinah, kajti naša posebnost je prav naš osebni pristop do študentov. Slednjega si gotovo lahko privoščimo, ker smo majhni. In tako kot je že omenil kolega pred mano na Univerzi na Primorskem, ne želimo niti postati večji. Želimo ostati nekakšna manjša butična univerza, kjer študenti in študentke dobijo od študija nekaj več. Če smo majhni in fleksibilni in če nudimo študij v majhnih skupinah, to pomeni, da vas zelo dobro poznamo, vemo, kaj so vaše prednosti in v kaj vas lahko vključimo. Tako da mi profesori, tudi sama namreč poučujem angleščino tukaj na univerzi, poznamo vse študente in študentke po imenih, in tako jim zelo lahko priporočamo, kaj naj se vključijo tako v raziskovanje, kot tudi v različne projekte in mednarodne mobilnosti. Imamo tudi zelo praktično usmerjene študijske programe. Skoraj na vseh programih, že na dodiplomski ravni, imate pravzaprav praktično usposabljanje in druge oblike praktičnih veščin. In ponosni smo, da je stopnja zaposlenosti naših diplomantov v enem letu po diplomi, po podatkih kariernega centra kar 93%. Smo tudi tako imenovana Evropska točka za nadarjene in veliko naših dejavnosti je na voljo tistim, ki želijo od študija nekaj več, ki so visoko motivirani. Tukaj imamo primer projekta Go Chile,
preverite. Skupaj z astronomsko revijo Spika naša univerza v Čilu postavlja prvi slovenski teleskop v izobraževalne namene, ki bo na voljo tako študentom kot tudi dijakom, tako v Sloveniji kot v tujini, in lahko se bojo nadaljavo vključevali v razne meritve in aktivnosti, ki bojo potekale v Čilu. Smo tudi športnikom in športnicam prijazna univerza, tudi samo že zaradi same mediteranske regije, ki ponuja možnost treninga tudi v zimskem obdobju, namreč sneg in mraz sta redka na naših koncih, vsekakor pa nas odlikuje predvsem fleksibilnost do športnikov. Ko govorimo o fleksibilnosti, torej z lepšo slovensko besedo prilagodljivosti, če smo natančni, naj spostavim tudi možnosti učenja nadaljavo, še posebej v teh časih, ki jih zaznamuje epidemija, je to še posebej pomembno. Naj povem, da smo mi možnost učenja nadaljavo imeli že leta pred epidemijo in ob začetku epidemije smo naš sistem poučevanja nadaljavo le izpopolnili. In naš pedagoški proces nikakor med epidemijo ni prekinjen. Vse torej poteka online, tako da tudi tisti študenti, ki morebiti ne morejo pravočasno v Slovenijo ali imajo druge oblike zadržanosti od študija, naprimer, kot sem že omenila, športniki, morda mlade mamice, zaposleni, se pravi, lahko predavanja bodi si spremljajo nadaljavo ali pa si jih tudi ogledajo v posneti obliki. Pa še nekaj nasvetov oziroma točk, ki bi jih rada vzpostavila. Jezik poučevanja je na dodiplomski ravni večinoma slovenski, vendar, kot sem že omenila, v majhnih skupinah smo prilagodljivi, tako da pogosto študirajo že na dodiplomski ravni tudi študenti, ki nimajo nikakršnega znanja slovenskega jezika in uspeva jim vsekakor, prilagodimo se jim individualno, profesor najprej pojasni morda v angleščini, nato v slovenščini. Skratka, nikar se ne bojte, če vaše znanje slovenščine ni na takšni ravni, kot si jo morda želite. Vsekakor imate možnost izpopolnjevanja v slovenščini, znanje slovenščine ni obvezno pred prihodom k nam, nudimo pa vam brezplačen tečaj slovenščine, če ga izberite kot izbirni predmet. To, da ni sprejemnih izpitov, mislim, da je večinoma že znano, to velja za večino univerz. Seveda pa obstaja preizkus nadarjenosti na Akademiji umetnosti, ker je to le nekako posebno področje, tako da kandidatom za ta študij bi priporočila, da čim prej stopijo v stik z Akademijo in preverijo, kaj in kako je potrebno vse urediti, da ta preizkus opravijo. Glede namestitev ne beležimo večjih problemov, namreč smo manjše mesto, pa tudi Ajdovščina in Vipava sta majhni, je pa dovolj domov, ki sprejemajo študente. Eden izmed njih je tudi v lasti univerze, nahaja se v isti stavbi, kot se nahajajo tri fakultete v Vipavi, v dvorcu Lanteri, tako da imate čas stanovati v pravem dvorcu iz 17. stoletja in mislim, da so študenti tudi zelo zadovoljni z bivanjem v njem. Naj morda omenim še ostale prednosti študija v Sloveniji, čeprav ste bili že obveščeni, torej subvencionirana študentska prehrana, prevozi in možnost opravljanja študentskega dela. Glede prijavnih rokov, vsi prijavni roki so navedeni na spletnih straneh univerze, tako da se vanje ne bi posebej zdaj spuščala. Naj omenim, da se prvi rok za študijske programe prve stopnje, se pravi to diplomske programe, odpre 16.2., konča pa 19.3. za državljane EU ali 30.3. za državljane ne EU držav oziroma za Slovence brez slovenskega državljanstva. Na tej drsnici pa vidite še prijavne roke za študijske programe druge in tretje stopnje, se pravi za magisterske in doktorske študije, podobni roki, vse, kot sem že omenila, je na naši spletni strani. Naj omenim še, da smo kot majhna univerza zelo ponosni na svoje dosežke na mednarodnih lestvicah ocenjevanja univerz. Izbrala sem dve izmed njih in sicer Round University Ranking. Lansko leto smo na svetovni ravni dosegli 201. mesto,
zelo dober rezultat, pravzaprav odličen, glede na to, kako majhna univerza smo, iz majhnega mesta, iz majhne države. Zelo pa mi je všeč tudi izjava Evropske zveze univerz, ki je imela evalvacijo naše univerze pred 6 leti, in sicer zaključili so: "We have found a small, young, active and enthusiastic university with happy and satisfied students." In takšni pravzaprav želimo tudi ostati. Naj vas tudi jaz povabim na naše informativne dneve, ki bodo potekali že jutri. Jutri in v soboto jih bomo izvedli v angleškem jeziku, tako v obliki spletnih dogodkov, v živo, ne le predstavitev študijskih programov, tudi bogata vsebinska izbira različnih dogodkov je. 15.2., se pravi v ponedeljek, pa bomo izvedli tudi informativni dan v angleškem jeziku. Dobrodošli pri nas. Tukaj pa so še naši kontaktni podatki. Seveda nas lahko kontaktirate preko e-pošte, tukaj sem navedla naslov vpisne službe, preko naših družbenih omrežij oziroma preko kontaktov fakultet in akademije, ki jih najdete na naši spletni strani. Dobrodošli v Sloveniji, dobrodošli v Novi Gorici, sledite vašim željam in tako kot so tudi kolegi pred mano že izpostavili, izberite tisto področje, ki vas najbolj veseli in uspeli boste. Hvala, to je vse z moje strani. Hvala, Veronika, in hvala vsem predstavnikom univerz. Zdaj me pa veseli, da sta z mano dve mladi študentki, ki študirata pri nas, in sicer Maja, lepo pozdravljena, in Sofija. Pozdravljeni. Maja, študiraš na fakulteti za ekonomski fakulteti Univerze v Ljubljani? V bistvu popravek, sicer kolega, ki je tudi mogel nekako na tej predstavitvi sodelovati, študira tam. Jaz študiram na fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo. Ok, na Univerzi v Ljubljani? Ja, na Univerzi v Ljubljani. Vprašanje za naše poslušalce, ki jih bo sigurno zanimalo, je, kaj so tiste ugodnosti, ki so tebi najbolj všeč oziroma kaj bi najbolj izpostavila kot študent? Meni so mi seveda najbolj všeč te, recimo te obštudijske dejavnosti. Kot prvo to, da imaš možnost, da verjetno po enem dnevu, ko si stalno, ne vem, na univerzi, na fakulteti, ki se učiš, tako da možnost, da se lahko razgibaš z zelo kakovostnimi voditelji, mislim, da je zelo pozitivna. Nekaj, kar študenti tudi zelo radi imamo, je študentska prehrana in ti študentski boni. Tako da recimo se tudi zgodi, recimo, da ko priješ večer ali tudi med dnevom, da nimaš sploh časa, da bi mogoče si kaj sam skuhal. Tako da v bistvu, da obstajajo te, te restauracije, ki nekako za ta bon v bistvu dobiš neko kosilo oziroma obrok, topu obrok, recimo po neki nižji ceni. Zdaj jaz mislim to, recimo, ne vem, zdaj osebno je to, kar... Hvala. Tudi ne bi izpostavimo, da študenti lahko delate, ne, preko študentskega servisa, zdaj mogoče v tem času je tega dela verjetno malo manj, ampak to je tudi nekaj, kar študenti izpostavljajo. Sofija, ti študiraš na univerzi na Primorskem, na pedagoški fakulteti. Kako se ti zdi študij, sama kakovost in podpora, ki si jo deležna? Ja, meni se mi zdi študij super. Že od prvega dneva, ko sem začela s predavanjem, sem se dobila zares v redu s profesori, s šolci. Kot so ostali predavatelji povedali, so majhna univerza, mislim, v takem smislu, da lahko imamo oseben stik, ne, s profesori, in kar mi je to zelo všeč, ne, vedno so nam razpolago, si pomagamo, tudi s sošolci, vedno komuniciramo med nami, kar in se tudi družimo, ne, tudi po študiju, po v bistvu po predavanjih, ne, popoldne, vedno tudi zvečer se družimo. In tudi velika priložnost, to, ki ponujejo te študijske dejavnosti prav naša fakulteta, ne. Imamo zelo dober študentski svet, moram povedati, priznam, da se zares dobim dobro z vsemi, nas vedno povabijo te višji letniki, ko sem bila še v prvem, so nas vabili na te dejavnosti, da smo se boljše spoznali, smo šli na razne pohode, piknike smo organizirali in mislim, da zares
ni bilo skoraj več časa potem za študij, ne? Ampak nimam kaj več povedati. To je, mislim, super. Super. Maja, pri tebi podobno? Podpora in kakova študija in kako, kakšni so občutki? Ja. Jaz mislim, da tudi pri nas na naši fakulteti v bistvu s tem, da obstaja ta sistem tutorstva, mislim, da dobro deluje. Recimo, čeprav jaz sama ga nisem rabila, vendar pa vem, da je možnost. Tudi pri nas zdaj ta, recimo, ta študentska organizacija tudi dobro deluje, tako da tudi mi smo imeli veliko teh dogodkov, tudi recimo verjetno bolj za starejše so organizirali tudi srečanja, naprimer z različnimi podjetji, ki bi lahko profil tega nekega kemika ali kaj podobnega, v bistvu, ki bi lahko tudi iskali, tako da v bistvu je bila tudi ta povezava z delodajalci. Najprej tem še omenim, da vsekakor je pripravljenost profesorjev izredno velika, tako da so tudi oni zelo razpoložljivi, tako da vedno priskočijo na pomoč, verjetno tudi v najbolj čudnih, verjetno jih ne v najbolj čudnih urah, ampak tako se mi zdijo precej razpoložljivi. Super. In v prostem času kaj lahko počneta? Dobar, takrat sploh, ker je malo manj omejitve gibanja. Je veliko za počet? Ja, mislim, da ponuje, je veliko teh dejavnosti, lahko zbiraš. In potujete okrog, kaj? Ja. No, pač takrat, kaj je bilo možno, ja, razumem. Ja, na sedaj malo manj upamo, da se bo čim prej. Kmalo. Super. Se pravi, integracija v okolje ni bil noben problem, glede jezika tudi verjetno niste imeli nobenih težav, ste še kaj dodatno delali slovenščino, ne? Ne, ker jaz izhajam iz slovensko govoreče družine, tako da nisem imela sploh težav, mislim, se vključiti. Tako da normalno študirate v slovenskem. Super. Ja. Fino. Je še kaj tazga, kar bi našim poslušalcem rekli kot nasvet, na kaj naj bojo pozorni, spodbudo ali karkoli, tako da dobrodošli. Ma naj se ne preveč prestrašijo, ne, da ni univerzum, mislim, da je zelo lep prostor, ker v bistvu spoznaš veliko stvari in se prepustiš bolj takemu instinktu tudi pri izbiranju univerza, ne, v bistvu, ne, jaz imam lepo izkušnjo z univerzo na Primorskem in se nisem pričakovala, da bom bila v bistvu tam sprejeta, tako da mislim, sem zelo zadovoljna s tem. Ina, Maja, kaj bi ti rekla? Jaz v bistvu tudi priporočam, da naj se, recimo, da naj se poslušalci ravnajte se po srcu. Jaz edino, kar bi, kot ste vsi predavatelji že prej povedali, dajte paziti na roke, ker tudi sama sem skoraj zamudila rok za vpis v Ljubljano, tako da je bilo potem zadnji dan vseeno tekanje gor in dol. Tako da mislim, da kar je to važno, seveda so roki in potem enkrat, ko se je vpisano na univerzo, seveda marljivo delati. Sicer vse se da narediti. Mislim, da smo danes več kot enkrat povedali glede teh rokov in vsak predstavnik univerze je posebej izpostavil tudi tako, da tukaj me ne skrbi, no, da bi zgrešili vsi, ki nas poslušajo. Tako da hvala vama, res srečno z zaključevanjem in končanjem študija. Želim vama neprecenljivo izkušnjo in ostanita ambasadorki študija v Sloveniji še naprej. Vse lepe želje, hvala lepa vsem poslušalcem, vsem, ki ste bili danes z nami in se vidimo v Sloveniji. Tako da lep dan in ostanite dobro.